Takole, sedaj lahko tudi v našem času, našega zavedanja, našega obstojanja, tudi pričnemo. Jep, nov video, novi Fukiči. Danes si bomo namreč pogledali Lano Praner in njene gospode. In seveda, ko rečem Fukiči, tukaj mislim te gospode. Da ne bojo kakšni odvetniki kaj narobe razumeli, o Lani Praner si mislim, da je čudovita oseba. Samo te, ki jih kanalizira, mi zvenijo kot mentalno prizadeti retardi, ki bluzijo gluposti v tri krasne. Lana ne, ona je čisto spodobna in moralno neoporečna vodja sekte. A ja, ops, se upravičujem, oni pravijo, da niso sekta. Ne vem, kako sem lahko to pomešal, so samo njeni goreči privrženci, ki govorijo, da je medi in boginja, mislim, komu to zveni kot sekta? Preden pa nadaljujemo, je tu sponsor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi čisto nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Pač, če gledate mogoče na internetu še kakšno drugo Damos gospodi. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na telefonu, na računalniku in z njim založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa pejmo na video. Da začnemo na začetku, Lana ima svoj YouTube kanal in gor objavlja videe, kjer preko nje govorijo gospodi. Ki so neka božanska bitja ali neki, ne vem, nisem čisto siguren. Po pravici povedano, več kot te videe gledam, manj mi je jasno. Najprej se z njimi poveže. Kar na trenutke zgleda presenetljivo, kot da skuša vohat lastne prce. In zadeva tudi kar nekaj časa traja, očitno ta povezava ni med hitrejšimi. Zgleda je to njeno povezovanje z gospodi neke vrste spiritualni dial-up. In enkrat, ko se končno poveže, začne govoriti v moškem spolu in zaprtimi očmi. Najprej iskreno in toplo pozdravljeni. Danes sem jaz tisti, ki sem izbranec, da bom prenašal podano besedo. Zgleda so te njene seanse res nekam transcendentalne. No in če vas pa zanima, kako to njeno kanaliziranje vesoljskih gospodov zgleda? Od vseh zbranih, predvsem od vladnih mož, ki so danes nad menoj, predvsem tudi od vseh vladarjev, ki so se danes odzvali in bodo sodelovali, na podlagi tega lahko imam dovoljenje, da lahko odpiram določene za obljube, določene postavitve, v katerih so se nekoč nekdaj odzivali in so marsikatere skrivnosti v vesoljnem času. Ja, totalno brezsramno nabijanje v prazno. Kakšna prokleta budala moreš biti za take stvari nabijati, mi ni jasno, ampak to je za psihiatrijo. Mislim, ta gospod seveda, Lana je tukaj brez krivde. Moje imenovanje je zelo preprosto, le Brahma. Brahma Brahmanjolski ali Brahma Visočanski. Brahma Brahmanjolski. Veš, ko se moreš spomniti neko ime na hitro, zapaničariš in samo ustreliš prvo stvar, ki si se jo zmislil. No, to je slabše. In ko smo pri izmišljevanju stvari... In vse, kar je bilo v življenju od vsakega posameznika, identično postavljeno ali nabrano, se je ob koncu življenja dejansko vakumiralo kot magnet, se je dvigoval zapis ali drobtinice ali utrinki spomina in tako je nastajala vaša shramba. Kaj da, fuck? Jaz imam v moji shrambi bolj kumarce in pelate, en folk tam zgleda vakumira magnete. Drobtinice spomina so pa po drugi strani ful dobra stvar za imet. Če kdaj niste bi sigurni, v čem panirati svoje sanje in občutke, samo malo povalješ v temu in bo top. Ko se dovolj te energije v shrambah nabere ali shrani, se je tedanja civilizacija zaobljubila, da bo prišlo do odprtja zemlje. Kaj to pomeni?
Odprtje zemlje pomeni, da se nabere dovolj shrambe v področju vaše shrambe. To naj bi bila razlaga, da bomo lažje razumeli. Ko se dovolj energije nabere v shrambi, se bo odprla zemlja. Kaj pa pomeni, da se odpre zemlja? Da se je nabralo dovolj energije v shrambi. Res nivo razmišljanja, ki bi ga pričakoval od nekoga, ki si pravi Brahma Brahmanjolski. Saj veste, vi imate po različnih nivojih različna bitja, ki vas spremljajo in popeljajo v življenje. Kaj? Kakšni nivoji? Kakšna bitja? V vašem vrhu od vodnikov, zvodnikov in tako dalje, oršulinov, vršelinov, vilinov in tako dalje, pač nekdo, ki je v vašem vrhu. Čaki, on tle slučajno vmes reče zvodnikov in vilinov. Zgleda ta bitja, ki te peljo čez življenje, so iz sveta, ki je neki med Taxi Driver in Lord of the Rings. Kdo je glavni junak te zgodbe? Pimpolas? Torej, to je življenje. Vaš vrh je zgoraj. Ta vrh, energetski vrh, kot piramidni vrh, če se smemo tako pošaliti. Prej bi me ta Brahma prepričal, da ve, kaj govori, kot pa da je to bil štos. V tem sodobnem času, zaradi tega, ker preprosto častite ali častijo Luciferijado, patent, smrt. Nimam pojma, kaj je ta Luciferijada, ampak zveni kot ful boljše ime za novi Metal Camp. Vovanja ali pa pristopanja v konec, kar pomeni, da bolj, ko ste speči, bolj greste v svoj večni ujeti lonec. Zgodbe je konec in počil je lonec. Pač kul, da še to doda notri, če še komu ni bilo jasno, da si nekdo tle malo zmišljuje pravljice. Drugače vas verjetno ne bo presenetlo, da ima Brahma še neke svoje teorije glede cepiv. Zato v tem času čutite ogromno težine na zemlji, ker ste popikani. In ker ste popikani s sodobnimi medicinskimi preparati, dejansko izgubljate dušo in zato v vaš prostor vstopa tema. Zdaj, razumem, da folk izpostavlja stranske učinke cepiv, ampak da rečeš, da ti cepiva vzamejo dušo, to je že kar wow. Zgleda je duša po njegovo malo kot vozniška. Zbiraš pike in ko imaš preveč, ti jo vzamejo. Bitja teme, bitja zla. Zato vam postajajo oči črne, temne. Vsi, ki ste se popikali, opazujte svoje oči. O moj bog! Ne rabite opazovati vašega karakterja, ker tega slednjega opazujejo tisti, ki so okoli vas. Ej, asistentka, kaj sem pizda? Ja. Belina se vam spreminja, ker postajate senzor robotiziranega stvarstva. Bip, bup, bip, bup, moj senzor zaznava glupost. Ampak Brahma seveda ni strokovnjak samo na področju spiritualnosti, spozna se tudi na znanost. Čas je zelo relativna energija. Čas je po novem energija. Sem mislil, da je čas ena od redkih stvari, ki niso energija, ampak zgleda se samo ne spoznam na njih toliko kot Brahma. Izvorna energija je namreč izvor, ki je poln ljubezni. Ljubezen je osnova. Kot vsaka dobra mineštra rabi jušno osnovo, tako tudi vsaka dobra izvorna energija rabi ljubezensko osnovo. Se bo energija namagnetila z čustvi? Se bo namagnetila z čustvi. To je kar pogost pojav drugače. Če recimo pri vašem najstniškem sinu najdete erotično revijo in strani nočo it narazen, to so namagnetene od čustev. Jo lahko začutite v predelu vaginalnega dela. Zanimivo, kako ta gospod Brahma kar čuti stvari v vaginalnem delu. Sej veste, ker moški običajno nimamo vagin. Ja, inštitut 8. marec, to šte me. In seveda, gospodje, ki jih kanalizira Pranarjeva, znajo marsikaj povedati tudi o mitološki Atlantidi. Morate vedeti, da Atlantida je bila izredno razvita civilizacija. Njena tehnologija se lahko primerja z 9G plus tehnologijo. Wow, z 9G plus! Imeli so hitrejši mobilni internet! Noro, ni potem čudno, da so bili tako napredna civilizacija. Verjetno so oni bili tako naprej s tehnologijo, da so uporabljali že iPhone 23S. Zato je takrat zmogel tudi Jezus sam stopati v različnih oblikah in podobah,
tudi do njih jih učiti, voditi in usmerjati. Zato so bili tako zelo razviti v različnih strukturah. Valjda je bil tudi Jezus v Atlantidi, zakaj pa ne? Kaj ni to malo, kot ko pridejo froci do jaslic in začnejo dajati notri svoje igrače in pride kar neka druga zgodba ven. In potem je Jožef povozil dinozaure z bagerjem in Jezus je zgradil podmornico in šel v Atlantido. Prerokba pravi, ko se sonce razstavi, se luna razstavi. Glejte sonce, ki se razstavi. Vaše sonce je skupek večjih plovil, ki se razstavi. Jezus je hengal v Atlantidi, sonce je transformer. Vedno bolj zveni kot scenarij za film, ki ga je spisal nek zadet FDV-jevec z preveč prostega časa. Luna je ravno tako skupek plovil. Če dobro pogledate, nimate več niti lune, niti sonca. Vse je umetno. Luna tudi? Tako šokiran nisem bil, že odkar sem v mladosti gledal Baywatch in sem potem ugotovil, da je vse umetno. Si predstavljate? Ne. Sonce, luna, ki se povezneta kot snopa. Predtem se razstavijo v plovila in ostanejo prehodi. Prehodi, skozi katere smo prehajali tudi mi. Ste počasi tudi mislili Kate nazaj? Govori, da ste veliko v glavi, v razmišljanju, v taktiziranju, v planiranju, v postavljanju in da ste sami kreatorji dogodkov. Slabo za vas. Zakaj? Ker če ljudje začnejo delati stvari zase, jih ne bo več toliko vleklo v to sekto? Zmorete sebe spremeniti, da se iz misli pretakate v srce in postajate bolj čustveni, bolj čutni, bolj zaznavni, bolj mehki, bolj vodljivi. Oh, wow, ta gospod pa res ne skriva, kam pes taco moli. Ne toliko razmišljati, folk, no, pol sploh več niste vodljivi. Tisti, ki se ne želijo povezovati, pustite jih, pa če so to vaši najbližji, pustite jih pri miru. Povežite se z enako mislečimi, tako se boste povezali z enako čutečimi. To je vaša zmaga, to je vaša moč. Ja, odrečte se svoji družini. Priključite se rajši ljudem, ki razmišljajo enako kot vsi ostali v njihovi skupini, ker nestrinjenje ni dovoljeno. To je vaša zmaga, to je vaša moč, to je kult. Vse, kar ste. Vse, kar imate, vse, kar posedujete, zelo preprosto, vse nepremičnine, ves denar, vse, kar imate po materialnosti, ni več vaša last, ni več vaše, ampak od nekoga, ki postane vaš gospodar. To je sicer ta njen gospod govoril za naš sistem, ampak mislim, da se je kar malo boljše aplicira na kakšno njemu bližjo situacijo. Prerokba pravi, ko bo človek izustil laž, ga sveti duh odreže in se odmakne od vsega. Pol zate sveti duh ne samo, da se je umaknul, pri tebi že vložil prepoved približevanja. Mislim, temu gospodu seveda. Normalno pa tako čudovita vesoljska bitja poberejo samo zgornjo smetano internetne populacije, zato ni čudno, da dobivajo v komentarjih taka čudovita sporočila. Draga meni Lana, ponovno si me navdušila in mi svojimi gospodi podala še več o moji zmagi in da me vodi vrh, izvor Boga, da nikoli nisem sama, da je vedno nad mano nekdo, ki me čuva. Zdaj ste podali in mi je jasno, zakaj le milijon ljudi. Med modreci, enega izdajalca, kaj pa med ljudmi, ki so vas poslušali, vas še poslušajo, zlomljen logo Dradinske, a so vas in njo Lano zatajili. Ja, ljubezen? 14 lajkov. 14 ljudi je to prebralo in reklo, wow, to je pa dobro povedala. Zdaj, normalno bi se takim vesoljskim idiotom, kot je gospod Brahma in kompanija, seveda ne Lana, izključno smejal. Ampak take sekte znajo žal biti tudi dejansko škodljive. Ful je recimo odmeval primer, kjer naj bi člani tega kulta ugrabili mlado deklico proč od njenega očeta. Her mother is a member of an extremist cult.
She abandoned her two grown-up sons and stole our away. She likely left by car with a married couple, Anka and Luka Ule, who are also members of the cult. Tako da, če imate slučajno kakšne podatke o njej, mu prosim pomagajte, da jo najde. In če ta deklica slučajno to gleda, pejdi do policije in jim reči, da si ugrabljena. Glej, te ljudje okoli tebe niso normalni. In tudi če zgledajo, kot da ti hočejo dobro, bo to, da ostaneš z njimi, zate imelo res, res slabe posledice. Njenih podatkov in slike pa ne morem objaviti, ker je to pri nas žal kaznivo, tako da bom dal samo link do tega videa v opis. Ja, lahko bi šel v zapor, ker bi poskusil pomagati. Vsako toliko sploh ne veš, kaj je bolj prizadeto, te iz sekte ali naši zakoni. In to je vse, kar imam danes zapovedati o tej skupini genijev. Če bi radi pomagali, da čim več ljudi to vidi, lajkajte ta video in seveda tudi tistega v opisu. In pa, naročite se na moj kanal, da ne boste zamudili, če bo kakšen update. Pa seveda, preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!